naše male krajine je prišla nadaljevanka Primer inšpektorja Vrenka, ki je nastala po predlogi romanov Avgusta Demšarja. Če že imamo v trafiki knjige s tematiko Mariboru, bi lahko imel kak izvod tudi v trafiki. Gospod Demšar oziroma gospod Zupančič, če gledate to, se priporočam. Da se vrnem k nadaljevanki. Požela je buren odziv na javnih omrežij, večinoma pozitivne kritike, negativne pa predvsem na račun nemariborskega naglasa, ki ga uporabljajo igralci. No, če iščete kaki support cast, ki obvlada mariborščino, sem vaš ded. In če ne veste, kdo sem jaz, sem Ober Trafikant Jan in danes se bomo pogovarjali o kriminalu. Pa dajmo simpatičnega Vrenka pustiti malo pri miru in si raje poglejmo ravno tako zanimive kriminalne dogodke, ki so se zgodili v Mariboru in si najmanj zaslužijo omembo v mojem videu, če ne čisto prave filmske adaptacije. Prvi naš primer, samo malo. Tako, bolje. Prvi naš primer je strahotna najdba na Pobreški cesti, o kateri poroča mariborski večernik Jutra iz 1.2.1935. Deček je na cesti našel papir zavito odsekano dlan. Takoj se je sprožila akcija in naružari so skupaj s pobrežani pričeli iskati truplo, kateremu bi naj ta dlan pripadala. Seveda je obstajal tudi strah pred tistim, ki bi naj ta umor zagrešil. Po daljšem in napornem poizvedovanju pa se je orožnikom uspela razrešiti ta strahovit zločin. Ugotovili so, da dlan pripada posestniku iz Gornjega Duplega. Fun fact, tudi jaz sem Dupljčan. No, zdaj sem priseljal v Maribor, ampak ja. Ponesrečenec si je odrezal levo roko v zapestju pri rezanju slame. Takoj so ga naložili na voz in poslali v bolnico. Domači so vzeli dlan in zavili v papir. Voznik je ponesrečenca dostavil v bolnico, zdravnikom pa je pozabil izročiti del roke. Ko se je voznik vračal nazaj, je ugotovil, da transportira dlan. Kaj narediti, je odvržil še z voza. Našel je nek deček, ki je ves preplašen šel do pobreških orožnikov in začela se ta zgodba, ki smo jo spoznali sedaj. Primer? Rešen. Pa dajmo še enega iz neposredne bližine trafike? Pa dajmo. Mariborski večernik Jutra iz 12. februarja 1936 govori o groznem umoru, ki se je zgodil sredi državnega mosta. Ob 12. je močan moški navalil vso silo na neko manjšo žensko, ki je prihajala iz kralja Petra Trga. Ni rekel nič, potegnil je zgolj nož in z njim pričel sekati po ženski. Po posredovanju pasantov je moški vrgel nož travo ter se napotil mirno proti glavnemu trgu. Mimo grede, žrtev je s seboj imela 3-letno deklico, tvega traumatično otroštvo. Na glavnem trgu so morilca prijeli orožniki. Moški je zločin priznal, zanimiv pa je predvsem razlog tega hladnokrvnega dejanja. Šlo je za denar. Natančneje za varovalnino, vredno 6000 dinarjev. Žrtev bi naj ta denar dvignila, morilcu pa izplačala zgolj dobro polovico tega, kar bi mu po njegovih besedah moralo pripadati v celoti. Za nameček je na policiji hladnokrvno dejal, da nikogar nima in da mu je vseeno, kaj z njim napravijo. Zmrazilo me, ok, primer rešen. In če zares grozovi zločin podmladka, o katerem poroča številka večernika iz 16.2.1939. Gangsterja oziroma malega gangsterja je policiji prijavil učitelj, saj naj bi njegovo 8 let staro hčerko izsiljeval v Razlagovi ulici. Ustavil bi jo naj nek deček in iztrgal šolsko torbo iz rok in pobegnil. Zares grozljivo. Takole, dajmo končati za danes. Če vam je bil ta prispevek o mariborski zločini všeč, mi dajte na znanje, tako da komentirate spodaj in kdo ve, mogoče še posnamem kakšnega. Odkrili bomo vse primere. Preteklosti.